Abo a začela. Tak je celý intro. Zelo do kaj kreatíven. A zdaj mi tipuje, či to oni 300 na njegov poročný dan. Der naši si skrávy svi druga. Daň špilam z... Ten Lukas. Daň z... Nám bo... Lukas vse povedal, kam bomo delali. Greva ono, ko... moraš imeti... ekran obrnjen. Oh ne, to je nemogoče špilat, okej? Fuck this shit. Ne bi da nesma ti malo na spavni, ali kisi. Vidim te, zate moj, mi nazaj, zaj. Ne vidiš? Tu zate moj, brate moj, sem. Klikni, desni klik hitru. Jaz ne vem, či nam potem isto kamere, isto pravo obrno, ne? Tako da bojo oni videli pravo, ne? In bo prvo sem, o ne, aha, map, ne, nijam nič, palco imam. Jaz zdaj nekako. Jaz sem že mrtel. Isto. Okej, veš kaj pustva na ti cancer. O, damo ga to tega, dajde, o. Ščiti svojo vodo. Daj fore s tim, to je neki gozdar. Aha, mačite se ga, o. Ej, priješ na južno. Evo, tudi, ne, dol skaka, tudi sem, ne, dol skak. Okej, vrej, prije po mojem stopnišči. Tukaj leži moja babica. Dobar dan. Trezika. Tule je kosilo. Ne, imam. Pa na, ne moreš iti nak, no na, tu imaš čevlje, zaščita najboljša. Gremo zdaj. Zdaj sem to dobil take ciganske bakrene. Ajde, maj, ajde, tetega prvi s čas plejtom, rej. Zdaj pa še vse, pa nazaj, tuma. O, ne, še drugi prije, mu pomagat. Evo, evo, zdaj pa greva tako zares, ker zdaj je bil moj oče, pač, moji sovini se moj oče. Kaj? What the fuck? Pa snišem se mogu hidre. Aj, ja, jaz sem mislil, da ti je kaj grozivo, ali pa kaj takega, tako se rekel, je bil moj oče, Torej, sedaj ima sosajala žito. Lahko naša ganja po Minecraftersko. Nice. Ganja pati. Žviči tu sraj. Tamle, oči ga. Ale ganja ima tvojo. Lezaj ga bo tudi zbombardiralo. Zbombardiralo ga bo. Zbombardiralo ga bo, lezaj. Ne, tebe tudi, what the fuck. Lezaj, potegnu ga bom. Yes, imam ga. Yes, smrt. Ne. To sem še skrivnost tega, da se tekle. Aha! Ej, stopu si mi na ganjo! Ganjo, tvoja jedna! Jaz se samo igram po peskovniku. Jaz sem vedno hotel ta znak narisat, pa sem tako vedno zajebil. Sem vedno narobe narisat. Oh, shit! Okej, jaz vrem kar tudi se ga chillat na mojo smriko. Fuck you! Bejš dol! Ne! Bejš dol! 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 On struck back, report. To mojo, hvala za vaš lud gospodič. Pa, no, pokni, pokne bo, yes! Bejš bo! O, vse kaj leseno je strupeno. Sam les je na tlej, si bo cigani kurli. O neh, jaz sem nadini, sam v timi pobi. Kaj ti si bil, ok, enchanting table? Ne. O, zelo imam priliko, čekaj, sem mal, do tega moram zdaj pokončat, jaz. Oh, ena na ena bo, okej, pa še supam se. Ja, pač, mogoče so se zice tu možno. Aaaa! Tine, hvala za vaše lepe zgodbice, vendar! Neka gobasta krava! Gobasta krava! Deči rockstar! Rockstar, deči rockstar! Rockstar je ozlobni brat! Deči rockstar, ki je dobil ajci, nije postava deči. Eze, o! Tri, ajde! Ne! Ama lako ne rasta. No, sup! What the fucka? Ale bo navijemo. YES! Okej, naskrbite ljudje. Uporabimo mojo najboljšo zvijačo stoletjam. Fak, tri, ne še, fak. O, še žr je neka. Pridi. Ja, okej, tu si. Fuk, da sem nenao enega! Ubil sem ga. Čakaj, pol bom pa probil z onim drugim. Holy fucking shit, jaz sem si nekaj nekaj gotovil tule. Moja kamera ni več plava. Jaz sem se še zgrubil. Ko vidiš orjaško goro, ko zgleda tako kurac. O ne, ne vidim. O ne, ne, pa zakaj mene, targeta. Tukaj vidite divjega tlukac na svoji popoti, da preživi. Kakor vidite, je našel samico, s katero se bo poskušal pariti, vendar bo očitno hoče ujiti. What the fuck je bilo za to?
Kaj je bilo to zdaj? Ej, še pol karta, man. Kad je bilo nerodno, nerodno ti je bilo pristopit. No, kad se ne treba bat. I pršuta, ja. Ne, bežmo. What the fuck? Oh, ne, kdo tam? O, ne, ne, okej, vrej, okej, ne skrbi, dosti Titanika sem, a ne, še en, what the fuck, okej, ne, okej, jes, pol helta, ne, beži notri Titanik, bolj osamljen Titanik, ampak še vedno imam kuki, ko sem se ga naredil iz tvoje ganže. Nice. Kaj je to? Koncentracijskem dimniki. Mo pubeci, naredil bom preprosti trik. Jabkom nastavo tule in če bo za me, te je lopov. Nice, dobim pa fucking, le kaj sem dobil. Full useful za mene. Notri jim bom dal ene leather šuhe. Šuhi so leather, notri je peder. Leather fabrika. Peder fabrika, to je. Take težka dela upravljajo tam, veš. Oziroma peder fabrika, ki tam so. Le kaki predpražnik ima je tukaj. Čakaj, da si imel noge, obrišem notri. O, to mora biti lasnik, če se ne moj. Fuck, ne! Mrš nazaj v kot, mrš nazaj v klad. Šel na to se v klad, mrš v klad, mrš v klad. Tim, prija zaj. Mrš dol. Evo ga, brat, si je zlomo. Dobil si je male nogice. In od zdaj naprej hodi samo še s kurcem. Kaj? Torej, pač ja, eno obvestilo imam tukaj, si šel. Zdaj vam lahko to povem. Torej, veliko mi bi v bistvu pomenilo, če me followate na mojem Facebook skupini Smiley Place in na Twitteri, zato ker v bistvu se ne to, da bi hotel kaj med za jaz, omgz, pa se rade me vi followate, ampak zato, da v bistvu, ker ravno dan sem dal recimo, dajte mi en challenge pa take fore in če še želite biti v večjem stiku, kaj se dogaja, event in podobno, ker verjetno ne bom evento dajal na YouTube, posebej videa, me zato please followate na Facebook strani, če ne na Twitteri. Vse na Facebook strani, pač na Facebooki bo verjetno največ evento pa tega, medtem ko bo na Twitteri še kakve dodatne stvari zraven. Linki bojo v opisu, prav tak si pa pogledaj Lukaca, ker je danes se nam pridružil, oziroma Tineta, in adio.